Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. Čeprav je po izobrazbi ekonomistka, zase pravi, da klasični ekonomski modeli in izrazi malce dolgočasijo. Naša današnja gostja je Alenka Repić, ustanoviteljica podjetja Kaita, ki ustvarja najbolj trajnostne in sproščene hotelske copate, oblikovane za čudovite hotele po vsej Evropi. Močno verjame, da sta narava in okolje pomembna poslovna partnerja in da se lahko v zgodbi uspeha znajdemo prav vsi. Alenka, lepo pozdravljena in dobrodošla v Alumni Connectu. Hvala, Filip. Pa mogoče, kako se danes počutiš? Kako si? V redu. V redu? Kar dobro. Ta fakulteta mi vedno neke dobre občutke vzbuja, redno hodam nazaj sem, tako da že ko stopam tam iz parkinga na tisti makadam, super. Se ti budijo spomini nazaj, ko si bila mogoče na tistem parkingu nekoč kot študentka? Ja, in sem imela bolhca in sem se zaletela v avto od profesorja, tako da to je bil začetek moj prvi na parkirišču. Se lahko o tem povemo, kaj se je zgodilo? Ja, profesor Prašnikar je bil, ja. Jaz sem komaj izpit naredila, oči mi je kupil bolhco. In takrat se je še parkirali tle, kjer zdaj profesorji parkirajo, smo tudi študentje lahko parkirali in seveda sem pač ta prvi dan in sem pač zadela pač v njegov avto, mu razbila luč. No in pa sem nekako prišla do tega, da je to njegov avto, ampak je krasno odreagiral, tako da ni bilo težav. Si šla v bistvu povedati, nisi pobegnala oziroma? Ne, kje. Ok, pa mogoče smo začela zdaj pri tej anekdoti, pa dajva se vrniti midva v te študentska leta oziroma te prva leta, ko si se odločila za vpis sploh na ekonomsko fakulteto. Tukaj, da malo zgradiva neko ozadje, da te poslušalci malo spoznajo, zakaj si se tako odločila, kako ti je bilo med študijem, kakšna izmenjava mogoče, tako. Ja, moj oče je bil poslovnež. V Svilanitu je vodil prodajo. Sicer začel je že na vseh možnih pozicijah je bil, ampak na koncu je bil vodja prodaje in jaz sem že kot otrok doma precej poslušala, kako je on se s tujci pogovarjal, kako je posle sklepal. To je bil vedno nek smeh, nekaj zabavnega sem jaz to doživljala. Ti se z enim kupcem velikim z Nemčije pogovarjaš in se hecaš, če pride do težave, to se vse reši. Pa sem imela strica, ki je bil tudi biznismen. On je pa tako živel po svetu, vsakih 5 let se je drugem selu, ni imel otrok in je pač mene kar imel za svojo hčerko in sem bila precej tudi z njim, pa njegovo ženo. In tam on se je družil tudi s poslovneži, ambasadorji, profesorji in to je moj svet, tako da logično, da sem zdaj tukaj ta faks naredila. Kako ti je bilo, ko si prvič prišla študirati na ekonomsko fakulteto? Če se spomniš tistega okolja ali pa mogoče kakšnih takih posebnih trenutkov, ki so ti res ostali v spominu? Ja. Najprej ogromno število študentov, ful so nas prestrašili, koliko bo jih padalo, tako da sem rekla, Alenka, zavihi rokave. Najprej sem bila presenečena, ker je bilo precej makroekonomije, tako iz tega podjetniškega sveta in pričakovanj, ker si res nisem čisto dobro predstavljala, kaj ekonomska fakulteta nudi, je bil ta makro in pa precej številk in vsega tega. No, ampak potem sem prišla pa na predmet marketinga, HR, tam se mi je pa svet odprl. To sem pa ugotovila, da to sem pa jaz, tle se pa jaz najdem, tako da sem šla pol v to smer študirati. Se živo spomnim na prvem predavanju HR rekla, ta kondukter na vlaku Kartelu, on lahko pač razume svojo pozicijo, da pač luknja karte, ali pa da je njegova vloga, da poskrbi, da se potnik, ki gre iz kraja A v kraj B, dobro počuti. In takrat sem jaz, tako meni je bilo to toliko vplivalo name, neko razsvetljenje sem doživela, koliko je samo druga percepcija tvoje vloge, kaj počneš,
koliko lahko to vpliva na to, kaj ti kreiraš v lifeu. To se potem dobro zelo povezuje z marketingom, oziroma da znamo Seveda. ta v bistvu pripovedovanje zgodb oziroma iz različnih zornih kotov postavljati neko zgodbo. Ne. Ja. Mogoče na začetku, ko sem tako malo sem pobral iz tvoje spletne strani tale ekonomski modeli, pa izrazi me zanimajo. Tukaj moč še malo do tega, zaradi teh makroekonomskih predmetov, da ti niso najljubši ti modeli mogoče. Če bi kakšno besedo na to povedala. A te makro? Mislim na splošno, kar se Aha. tiče, zakaj ta misel, da ti mogoče ekonomski modeli niso tako ljubi. No. Ja, recimo po mojem črpaš iz opisa About, tako. kjer piše, da me klasični ekonomski modeli na smrt dolgočasijo, Tako. tam piše. Ja, to je mišljeno v kontekstu, da recimo ta klasična pot, recimo si ti nek startup, pa imaš investitorje, dejansko si orientiran k maksimiranju dobička, iščeš, ne, na trgu raziskuješ, tole je poslovna priložnost in ti sprejemaš odločitve s ciljem, da boš to razliko naredil čim večjo, a ne. In dejansko, če si tako orientiran, potem neke kompromise sprejemaš. In pogosto je način tudi tak, da je hitrost pomembna, hitro, glasno in si v bistvu v nekem polju, kjer so vsi glasni in moraš biti še bolj glasen. In vse po neki taki logiki funkcionira, ki mene ne privlači, recimo. Tle se jaz ne najdem, tle se jaz rajši umaknem, ne. Tako da sem si pač zgradila nek svoj svet, kjer se pa jaz recimo najdem. Seveda je zaslužek tudi pomemben, ampak v glavnem fokusu, kar mi je res zanimivo, je, da ti veš, kdo je tvoj kupec, kaj je njegov problem in kako mu boš ti pomagal, da bo on v nečem boljši, a ne. Tukaj vidim smisel. Tudi če on še ta hip ne ve, da mu to koristi, pa ti veš, da mu bo čez 2 leti ali pa malo kasneje, si iskren v tem, a ne. In da ti res v bistvu namesto, da tako streljaš na zelo široko, greš v tem primeru precej na ozko, a ne. Rečeš, to svojo ciljno skupino bom tako ozko definiral, zato da lahko njih razumem, a ne. In tle se pa najdem. Tukaj pa ni neka taka strašna hitrost, bolj gre za organsko rast, ampak ni pa sprejemanja nekih takih kompromisov, ne vem, a ne. Mi imamo manufakturo v studiu, imamo svojo lastno proizvodnjo, lahko bi pa pač dali ven delati, pa bi bilo cenejše. Ali pa recimo filc bi lahko rekli, okej, saj recikliran material, ampak naš ima certifikat, pa in tako, a ne. Se pravi, nekih kompromisov ne sprejemamo, delamo na način, kot jaz mislim, da je prav, da na tem trgu delaš. In ja, tle se pa najdem, tle sem pa strastna. Ful lepo si dobro povedala, se pravi, zelo pomembno se tudi, pomembno. V tvojem primeru si se osredotočila res na neko nišo in se ni v bistvu najdla svojo strast in pač način za poslovanje. Me pa zanima zdaj, a ne, a si to že med študijem tako razumela, oziroma da bi zgradila še pot malo naprej recimo od študija, da si se zavedala recimo, da ne želiš, ne vem, nekako na široko, oziroma da je res vse čisto poslovno, se pravi, številke so seveda pomembne, ne, da podjetje raste, da lahko generiramo neke prihodke, neko rast. Da si že takrat tako razumela oziroma tako gledala na nek biznis oziroma svojo poslovno pot. Ja, mislim, zdaj sigurno lahko bolj jasno vidim to situacijo in strukturirano povem, a ne. Takrat so bili bolj začetki razmišljanja v to smer, recimo pač ni mi bilo že zanimivo, ko sem svoje sošolce gledala, kako so šli pač na določene precej visoke položaje in kako se je kaj funkcioniralo. Pač nisem se toliko v tem našla in to je bilo meni v bistvu krasno smerokaz, a ne. Pač ne v to smer, direkt v drugo smer, a ne. Tako da recimo to me je zanimalo. Narava me je zelo privlačna, takrat ni bil sustainability, ampak družbena odgovornost in to sem prebrala, ker je obstajala, ne. Tako da v bistvu, ja,
malo me je že vlekel v to smer, in sem raziskovala. Meni je bilo zanimivo, tako sem čutila malo odgovornost, če sem jaz ekonomistka. A se da, a ne? Dajmo videti. Lepo, všeč mi je. Zanima me še pa to, v bistvu, ko si izpostavila sošolca, ne, tukaj res spoznamo veliko število ljudi, različnih pogledov, različnih želj, imamo tudi veliko različnih usmeritev, ne. Enim so bolj marketing, enim so bolj finance. Ja. Kako si ti iskala oziroma našla moč neko istomisleče, kako si se mrežila, a si tukaj že začela moč kreirati to zgodbo oziroma idejo potem v Kaiti? Kako je tako šlo, da v bistvu začneva potem zdaj iz te smeri? Ja. V bistvu, ja, to je tisto, ko si mlad, a ne, pa misliš, jaz nisem niti nekih strašnih dvomov imela toliko v sebi, a ne. Sicer moja prva služba je bila v Arboretumu Volčji Potok, Okej. spet narava, ne. Tja sem prišla tako, da sem v bistvu imela otroka in sem seveda z vozičkom tam po parku se sprehajala in pa sem gledala tisto upravno stavbo, v katero je vedno, tam, ko sem vedela, ko je bil balkonček, sem rekla, tulele gor je uprava, vedno je sonce svetilo in sem rekla, kaj pa če bi bila jaz tule v službi, a ne. In se spomnim, ko sem poklicala direktorja, pa sem rekla, no, mogoče kakšna pozicija na področju marketinga, PR-ja, pa je rekel, hvala, pač ne rabimo, a ne. Čakaj, mogoče tule samo, da zmotim. Ja. Mislim, si poznala tega direktorja? Ne, V bistvu ne, si ne, kar ne. številko zarotela Ja, in ja, to je zelo uprava. zanimivo mogoče. Danes ne vem v tem primeru, ker, mislim danes v tem primeru, mladi, hočem povedati, mladi danes v bistvu nekako se probajo čim bolj tem izogniti, no, se mi zdi, A res? tem nekim direktnim stikom, a ne, mislim, jaz ne poznam, niti samega sebe ne vidim, da bi zdaj jaz recimo dvignil telefon pa direktorja firme poklical, če ima. Mogoče lahko tukaj poveš kaj več Ja. besed o tem, no. Ja. No, on je pač me zavrnil. In pol je moj Matej, partner, ko je prišel domov, jaz sem povedala, no, glej, ni mi uspelo, ne. Pač rekel je, da ne rabijo, pa je rekel, kako ne rabijo? Seveda rabijo, samo on še ve ne tega, da to rabi, ne. In pa sem drug dan res poklicala še enkrat tega direktorja, Lešo Cepek, dolgoletni direktor res tega parka. Pa sem rekla, dober dan, Alenka spet tukaj, a ne. Jaz bi samo rada povedala, da jaz mislim, da vi še ne veste, da me res rabite, ne. Pa je rekel, a res? Pa me je povabil na pogovor in sem dobila službo. Tako da ja. No, in tam je bilo krasno, no, to, ko sem pa dobila službo, ko sem tja prišla, pa je rekel, veš, najprej ti eno stvar povem. Vi ekonomisti, a ne. Tule je čisto drugače, je rekel, tule so počasni donosi, tule posadiš drevo in moraš malo počakati, da pride do tega. Se pravi, tukaj majčkeno drugače razmišljamo in takrat mi je bilo, zanimivo, a ne, ta izjava. Tako da ja, najprej ta služba, to ni bila samostojna podjetniška pot. A je bila še kakšna služba pred tem? Mislim, Ne, niti, takrat sem že neke espe imela, ampak pol sem zanosila, pol sem bila pa tam v parku v službi, ampak ta notranji klic, ta glas, to me je še vseeno tako vleklo, tako da sem po nekaj letih sem pa naredila prav d. o. o. Kaita, ki pomeni v enem od indijanskih jezikov posadi drevo, vse se sestavlja v neko, ja, ker sem rekla, to je neki tak, že nakazuje na naš ta dolgoročni, trajnostni način razmišljanja. Takrat sem sicer mislila, da bo naša firma ponujala eno čisto tako storitev, da ko se otroček rodi, mu ti lahko kupiš, da se posadi drevo, pa neka tablica napiše ime, priimek in tako, ampak v bistvu sem bila pri tem precej neuspešna, ker noben, ne park, ne mestna občina, noben ni bil zainteresiran, da bi se drevo posadilo. Zdaj razumem, zakaj, ker so mi vsi rekli, veš, z drevesom je strošek, ga moraš vzdrževati in to, a ne, in tako da to ni Ekonomski šlo model. skozi. Ekonomski model sajenja dreves, ja, ni šel skozi. Tako da sem pa pol se odločila, v redu, kaj pa če bi bila svetovalka na področju družbene odgovornosti in s tistim, to samozavestjo,
ki je zdajle siguren, pa imam majčkeno več znanja, ne bi toliko imela, kot sem takrat imela, ampak takrat sem spet vkorakala, ne vem, BTC, Siemens, A1 oziroma takrat je bil Simobil, a ne. So imeli so iskali agencijo, ki bi jim pomagala na teh trajnostnih področjih in so različne kreativne agencije povabili in še mene in smo mi dobili. In smo res resno pogodbo podpisali, tako da 5 let sem skoraj večinoma za njih delala. Razvili smo blagovno znamko Remisli, ogromno na tem področju naredili, res kreativnih in tudi učinkovitih projektov. Zanimivo. To mi je zelo zanimivo, ko si rekla, da mož danes ne bi toliko samozavestno pristopila do teh stvari, no. Ja. Pa mogoče zanima, kje si pa takrat črpala to samozavest za cold call direktorja, pa za, ne vem, dostopanje z idejo oziroma z nekim poslovno idejo do takih podjetij, kot so, ne vem, bivši Simobil, Siemens. Tako. Kaj vem, eno je ta mladost, a ne. Drugo je pa mogoče vplivalo to, da jaz se spomnim, na faksu sem se vključila v Društvo za marketing Slovenije, ker je tukaj bil profesor Janez Damjan, je bil predsednik. In seveda tudi moj profesor in sem precej z njim sodelovala in pol sem kar rekla, jaz bi to študentsko sekcijo Društva za marketing ustanovila. Je rekel, krasno, tako da smo imeli pol tle to sekcijo. Še danes je? Še danes je in zelo uspešna, ne morem verjeti, koliko članov ima, ne, ogromno. Koliko časa je to nazaj? V bistvu ti si ena izmed ustanoviteljsk, to sem jaz tudi videl na LinkedInu, sem pogledal in sem rekel, večkrat sem se udeležil tega dogodka Fanfara, tako da. Ja, jaz tudi. Ja. Sem tudi hotel eno vprašanje na to vedeti, no, se pravi, kako je prišlo do tega, da si recimo ustanovila. Kako je prišlo do ustanovitve tega ŠSDMS, kakor mu pravimo danes? A kako je prišlo? Ja. To se pa tudi živo spomnim. Bila sem, Janez Damjan je rekel, ker sem bila toliko pač proaktivna študentka, je rekel, veš kaj, Alenka, vidim, da te res marketing zanima, jaz imam v tej Delovi stavbi stolpnici. Takrat je res pač časopis Delo bil noter, zdaj je že marsikaj drugega. No, in čist na vrhu je bil pa marketing magazin, imel prostore Jure Apih, Meta. Zdaj se priimka ta hip ne spomnim. No, in rekel, upravni odbor ima tam čist na vrh sestanek, a greš ti zraven. No, in so se vse živo pogovarjali, tako poslušam in na koncu je Janez Damjan rekel, ja, zdaj bomo imeli pa neko izobraževanje, ne spomnim se več katero, bomo se nekam zapeljali, pa še nek fin dogodek bo, neko podjetje bo še nekaj organiziralo in gremo tja z avtobusom. In pol tako mene pogleda, Alenka, 2 mesti v avtobusu pa lahko študentom namenimo, a ne. Pa sem jaz rekla, a samo 2, a ne. No, in pa sem malo doma razmišljala in sem naslednji dan k njemu prišla, pa sem rekla, mislim, študenti bi lahko imeli tudi učenci v avtobus, kaj če bi mi študentsko sekcijo naredili, in on me je podprl in pač to se je precej hitro zgodilo. Jaz sem plakate po faksu obesila, da bo srečanje, ne vem, čez en teden, ključe sem dobila tam na recepciji za eno malo sobico, prišlo je pa toliko študentov, da smo mogli pol vzeti tisto učilnico, ki pa še odpreš, ki se razširi. Tako da očitno zanimanje je obstajalo. Samo plakat je bil, ustanavljamo študentsko sekcijo Društva za marketing. Ja, očitno je interes še danes, ker Ja. sekcija še vedno živi. Ja, in ko gledam, v bistvu najbolj vidni akterji na področju marketinga ali pa lastniki podjetij, ki so s pomočjo marketinga tudi zato tako zelo uspešni, izhajajo iz študentske sekcije Društva za marketing. Še dobro, da ste ustanovili. Zdaj bi se mogoče vrnil nazaj, predvsem za glavnino pogovora me zanima vse v KIT, pa bi mogoče začela čist podjetniški pristop, ne. Ja. Ko dobiš idejo, oziroma kje si dobila idejo. Nekaj si že omenila, se pravi pač družbena odgovornost, trajnost, ampak vseeno res tisti moment, ko, če se mogoče malo spomniš, se pravi, da je prišla ideja, zdaj dreves ne bomo, potem smo šli na ta Simobil, ne. Ja.
potem pa zdaj prav zakajito, kot je danes. Se pravi, ta ideja, kako se je oblikovala, potem pa tisti koraki. Ja. Imamo idejo, zdaj pa kako gradimo procese naprej. Se pravi, razvijamo, ne vem, podjetniško blagovno znamko, kako se nišno smerimo, tako iz Ja. tega vidika. Ja, ker recimo s Simobilom se je začel predvsem kot svetovanje storitve, ampak neka meni neznana sila takrat je mene vlekla, da sem vedno pripeljala v nek končen izdelek. Ne vem, imeli so tam kupe odpadnih, zastarelih letnih poročil, pa ker smo ustanavljali Eko-tim tam, pa sem rekla, kaj pa če bi jim za darilo naredili škatlice iz teh odpadnih letnih poročil. Pol, ne vem, rabili so koše za ločeno zbiranje odpadkov, pa na trgu ni bilo nič lepega, fajn je imeti nekaj, ki te motivira, pa smo jih kar mi v Kaiti pač dizajnirali in so imeli fenomenalne koše. Tako da pa sem pa ugotovila, da me to res privlači, to, da ti komuniciraš tudi z nečim fizičnim, ker to ima učinka, ne. In pol se je dogajalo, da so, ne vem, direktorja Simobila, ki je še zdaj na čelu, ne vem, poslovni partnerji klicali, kje si pa ti dobil, pa je on rekel, ja, to je pa Kaita, pa tako, in sem videla, vsi ti naši izdelki pa nekako, a ne. In sem, pol nam je tudi Simobil naročil, da smo vsako leto neka novoletna darila skreirali s to rethink, reuse, reduce logiko. No, in pol sem neki trenutek, ko sem po toliko letih svetovanja, pa tudi kreiranja za druge, dejansko, ko opazuješ ti naročnika, sem se začela počutiti tako, ti si pameten, a ne. Dejansko oni morajo pa to izvesti, a ne. Oni imajo pa, so pa v realni situaciji z omejitvami, težavami, in to je precej težje, a ne. In me je začelo privlačiti, Alenka, daj walk your talk. Dajmo videti, a si samo pri besedah ali ti lahko tudi hodiš to, a ne. In sem pol neki trenutek rekla, okej, pa bomo pa mi začeli delati te izdelke, ki so v bistvu neka pretveza, a ne. To v bistvu ni point izdelek, lahko bi bila torta, lahko bi bil kjerkoli drug izdelek, ampak ti izdelki, da bodo imeli neke te soft učinke, a ne. V bistvu, ko smo zase za novoletno darilo razvili copate iz recikliranega filca, takrat je bilo to narejeno iz recikliranih volnenih puloverjev, in smo zapakirali v vrečko, smo ji rekli Biga Baga, ki je bila papirnata, ki je bila samo zložena tako skupaj, brez lepila, skratka nekaj lepega. Jaz se spomnim, sem prišla avgusta na Simobil, in ravno tam je bila uprava in sem rekla, to je pa naše novoletno darilo, malo zamujamo 8 mesecev, ker smo tako res strastno vse to razvijali. So bili tako navdušeni, so rekli, kaj pa če bi imeli mi to za naše novoletno darilo pol, a ne. In so res imeli in je bil lep učinek. No, in skratka pol, čez toliko in toliko let sem rekla, copati so res, res imeli dober učinek, kaj pa če bi začeli s tem produktom. Pa sem pa v tem toliko uživala, da smo naredili na koncu 30 plus različnih izdelkov, vsi so bili na neki način s trajnostjo povezani, ampak en z tega vogala, drug z drugega vogala, a ne, ni bilo neke take toliko strašne konsistentnosti. Kupce smo imeli, ne vem, individualne prek spletne strani, korporativne kupce, trgovine po Evropi, tako zelo na široko sem zastavila. Kje pa moč ta ideja prišla zdaj za copate, da tisti prvi produkt copati z novoletnim darilom? Zakaj ravno copati? Ja, tako se mi je zdelo, to je čista logika. Fino je nekomu podariti nekaj, kar ta oseba uporablja. Če uporablja doma, pa sploh fajn. In to pomeni, da bomo mi s to osebo vsak dan doma s tem izdelkom. Tako čisto neko tako razmišljanje. Filc je topel material. Tako. Okej. Pol pa naprej zdaj. Ugotovila si, da copati so zdaj stvar, ki jo bomo delali. Zdaj pa mi širimo podjetje verjetno, rabimo kakšen kader, kako zdaj mi odkrivamo
trge oziroma neke nove niše, kako zdaj mi prijemo do hotelov. Zdaj si razlagala, se pravi, da se je tako, mislim, tako imam občutek, da se je samodejno malo odvijalo, ampak vseeno se mi zdi, da tukaj zadnji mora biti nek načrt, se pravi, kako mi dostopamo, katere stranke iščemo, kako mi to, prej smo govorili o nekem marketingu, kako mi to zgodbo razlagamo, se pravi, to so trajnostni copati, to je, ne vem, dodana vrednost iz tega pa z tega vidika, mogoče še z te strani. Ja, meni je ves čas nekaj manjkalo, ne. Ker če si ti dober marketingaš ali pa skrbnik brenda, pol znaš odgovoriti na osnovno temeljno vprašanje, kjer problem rešuješ s tvojim produktom. Jaz sem pa kar na silo za vseh teh 20-30 plus izdelkov prav na silo iskala. Ne vem, saj smo naredili krasno torbo, ki naj bi nadomestila recimo plastične vrečke v trgovinah, da se jo lahko ponovno uporablja. Pol smo naredili krasno, ne vem, vrečo, laundry bag ki so v Angliji, ki nimajo doma pralnih strojev, uporabljali, da so pač šli do pralnic. Skratka, imeli smo vsak izdelek je bil krasna zgodba, ampak nisem mogla povezati, nisem znala dobro odgovoriti na to osnovno vprašanje in to mi ni bilo fajn, a ne. In jaz se živo spomnim en dan zvečer, sva z Matejem vino pila, se pogovarjala, sem rekla, veš, mi smo toliko majhni pa toliko na široko smo šli, to je prezahtevno, ne delaš plusa, vsak izdelek veliko vložiš in pač svojo pot, da gre. In sem rekla, ampak jaz zelo verjamem, brala sem tudi 2 knjigi, Seth Godin, ki je rekel, zagovarjal to, da se usmeriš zelo ozko in si v nečem najboljši na svetu. Težko si v 10 stvareh, ampak fino je pa, če si lahko v eni, a ne. Če ti znaš toliko jasno definirati, kaj boš počel, in to mi je bilo recimo zanimivo. Martin Neumayer je pa napisal ta drugo knjigo, ki je pa tudi govoril o tem, pač kako res razumeti in ceniti svojo tržno nišo in ne se bati, da je majhna, ne. Jaz sem kot ekonomistka, so mi skozi prijatelji govorili, pa daj še to, pa daj še ono, a ne. Ke da se bojiš, da te ta mala niša ne bo preživela. Ampak recimo takrat, ko sva pila rdeče vino z Matejem, pa sem jaz rekla, zdajle se mi je posvetilo. Hoteli imajo tiste bele kitajske copate single use. To so gore odpadkov. Ti prideš lahko za en dan tja, daš nogo noter v copat, odideš in vržejo, a ne. Da ne govorim, koliko so iz trajnostnih materialov narejeni in tako. Mi imamo super copate, kaj pa če bi to tako prilagodili, da bi mi zapeljali v neko trajnostno zgodbo, zožimo nabor, tako kot sta Seth Godin pa Martin Neumayer rekla, in to je to. In takrat sem zelo intenzivno smo sodelovali z Rdečim oblakom. Igor Medžugorec je bil skozi tudi naš svetovalec za branding. In ko sem mu to povedala, tudi bil takoj za, smo naredili strategijo, brand kompas, res vse natančno definirali. In smo šli na to pot. Prej, ko si vmes rekla, da ste zdaj prijatelji oziroma neki vplivi iz okolja, rekli, kaj če bi še pa to, pa še to, se spomnilo, ko sem imel tule nekaj gostov nazaj, sta bila 2 gosta, ustanovitelja Lime Bookinga, 2 mlada fanta. Sta rekla, da je v slovenski naravi pri nas malo vzgojeno to, da bi radi kar malo vse poservisirali, da se težko osredotočimo oziroma da imamo to, kar si rekla, da je pomembno se osredotočiti pa biti tam najboljši, a ne. Mi pa nekako iz okolja pa imamo kar željo, bi še tole zrihtali, pa bi še tole zrihtali, ne. Bistvo pol pa se preveč razprši. A pa to mislite, da je slovenska lastnost ali? Mislim, nisem zdaj toliko raziskoval o tem, ampak tako sta povedala in se mi je vtisnilo v spomin, no. Ampak se mi zdi, no, zdaj kako smo navajeni nekako, da s tem načinom, ko želimo pomagati, pa da bi kar vse pomalo zrihtali, a ne. Ampak potem se verjetno fokus preveč razprši, a ne. Ja, ker recimo, a ne,
če je naš fokus zdaj, recimo hotelir, ki je privatni lastnik, ki je tak kurator, ki kurira vse elemente v hotelu, zato ker hoče nagovoriti čustva gosta, da gost, ko bo odšel, bo rekel, wow, a ne, to je to. Potem, recimo, če bi samo jaz preusmerila fokus iz tega hotelirja na hotelirja, ki je direktor hotela Kempinski, ki skozi Excel tabelo gleda na stroške, ali pa recimo še širše, če bi rekli, joj, to, kar recimo pogosto slišim, Alenka, lej, pa imaš jahte, pa imaš wellnesse, pa imaš bolnice, pa imaš, ni konca teh predlogov, potem bi jaz, ali pa zdaj že moja ekipa, razmišljala, okej, zdaj pa jadrnica, tukaj pa je že mokro, kako pa to narediti, a ne, in kako za tega Kempinski direktorja, ki prek Excela razmišlja, se pravi, težko si za vse najboljši, ali pa če grem še dalje, ja, Alenka, zdaj ste, glej, to se ne splača, ti toliko energije vložiš, da ti ta vrata tvoj hotelir odpre, daj mu še kaj prodaj, daj mu jogi prodaj, daj mu brisačo prodaj. Ali pa mila, pa saj logično in tako naprej, a ne, to skozi poslušam. Ampak ravno tukaj je pa tisti čar, da se držimo tiste osnovne ideje oziroma niše, kjer smo najboljši, ne. Ja, saj mi smo razširili malo tudi dejansko nabor, ampak to je prišlo pa zaradi tega, ker nam je ta hotelir, ta trg to rekel, da želi in rabi. Recimo, skozi so rekli, joj, a imate še kaj, kaj pa wellness torba iz filca, kaj pa ta obešanka za na vrata iz filca, se pravi, ti izdelki so rasli v sodelovanju z njimi, ne zato, ker bi jaz rekla, joj, kaj bomo še prodali. Tudi naša ponudba iz teh fizičnih izdelkov se je nazaj razširila tudi, da smo njihov kreativni studio, da skrbimo, kako recimo copat nagovori gosta, a ne. Recimo naš copat je za večkratno uporabo, ni single use. Zdaj pa lahko gostu rečeš, te copate lahko vzameš domov, to je darilo, pa doma uporabljaj, ali pa rečeš, mi v hotelu to peremo, zdaj pa kako ti to poveš tako, da je gost spet navdušen. Tukaj recimo smo precej močni v tej kreativi, nagovarjanju teh emocij, no, in to so tudi hotelirji nekako zelo zainteresirani za to in tule ogromno tega naredimo, tako da v bistvu smo spet nazaj kreativni studio, ki ima pa seveda svojo manufakturo. Ne, spet smo tukaj, ne, pri tem, kako razlagava zgodbo nekega produkta in pa še dobra ena iztočnica, ko si rekla, se pravi, da poslušaš, a ne, naše stranke oziroma kupce, da če se vidi oziroma interes po neki potrebi, da v bistvu, če se da, smo dobri v tem, najboljši v tem, potem ponudimo in si pač, ne vem, nekako razširimo še ta asortiman, ne da bi zdaj preveč razpršili neki naš fokus. Ja, ja. Pa mogoče, mislim, da smo ostali na točki, zdaj recimo nek produkt smo postavili, ne, ideja je, neki že proces nek že teče, kako pa zdaj mi vstopamo do teh hotelov, ne, zdaj me zanima pa, da mogoče ta bolj prodajni oziroma predstavitveni del, se pravi, prej se izpostavlja, ne, Kempinski, gledamo čez Excel, optimiziramo stroške, ne, zdaj, zakaj ne bi single use copatov uporabljali, ne, ker so verjetno zelo stroškovno poceni so verjetno, ne, kot pa za neke trajnostne, ki jih mora potem nekdo oprati, jih mora nekdo potem nazaj pospraviti iz tega vidika. Se pravi, vprašanje je, če se pravi, kako zdaj najprej na začetku sploh mi zdaj to idejo pridemo predstaviti, prodati. Ja, kako... A ne, zdaj pa imamo različne, ne, kdo se pravi, nek hotel
verjetno ful navdušen. Ja. Nekdo bo pa, kot največja veriga hotela, bo pa rekla, ja, pač, zdaj pa stroškovni vidik se gleda. Ja, mislim, nam se dogaja, da nas tudi kempinski in taki direktorji kontaktirajo, ampak bom v nadaljevanju povedala, kako se ponavadi to razvije. Zdaj, mislim, ponavadi je tako, da tega hotelirja tja kažem, ker sem prej tako narisala ta lastnik, ki je strasten, ki v bistvu je naredil hotel, kjer niti ni toliko z te hotelirske branže, ampak je bil v življenju že uspešen, pa bolj čuti, kako bi v tej družbi nek hospitality naredil, kjer se vsi te njegovi, ta network lahko zbira, kako lahko en hotel več družbi da. To je lahko nek svet v malem, nek kreator novih sprememb. To je v bistvu opis našega hotelirja. In imajo zelo, njihovi hoteli imajo ponavadi, ne vem, tako od 30 do 200 sob. Če malo definiram še velikost, so po Evropi razpršeni. No in njim, teh ponudnikov, ki bi njim radi prodali, je veliko. Takole v taki vrsti se takole vijajo in jim po teh vratih trkajo in jaz tako čutim, da če bi še jaz trkala, tako, ali pa poklicala, tako kot sem takrat. Tukaj nisi poklicala. Tukaj nisem ne poklicala, ne potrkala. Tukaj v bistvu smo z vidika brandinga naredili, da smo toliko atraktivni, da oni nas kontaktirajo. In ponavadi največkrat se zgodi, da nam pošljajo e-mail pa rečejo, I'm so happy I have discovered you. On ima ta občutek, wow, koliko fajn, da sem jih našel, se pravi. Mi smo butični, tako kot so oni butični. In recimo en butičen hotel je, ki ima slogan hard to find, hard to forget. In to dejansko, recimo, to si jaz želim, teh dolgoročnih odnosov. Tako da v bistvu začeli smo tako, ko nimaš nobenega hotela, zdaj kako začeti. Ja, to me zanima, ne? Brenda ni. Ja, brenda ni. In jaz sem takrat res začela tako, da sem e-maile poslala vsem slovenskim hotelom, eden ni odgovoril. Pa sem rekla, okej, pa grem pač po evropskih, ne vem, Avstrija, Nemčija, Švica, Anglija sem pošiljala in res odgovori ena iz Avstrije, ja, ravno ustanavljamo hotel, mislim, smo ga postavili, štartamo, ne vem, čez en mesec, naročam. To je bilo neverjetno in še zdaj so naš naročnik, to je bilo leta 2015 in tudi en ful, ker jaz sem pošiljala takim, ker sem rekla, stanski naročniki, zakaj bi pošiljal tistim, ki bi se mi zdeli, da wow. In je bil tudi en Anglež, izjemno ime, tudi napisal, se lahko dobiva na sestanku, a prideš k meni v hotel, jaz sem takoj karto kupila, šla tja. No in to sta bila dva naročnika, pa še en Anglež je bil, trije na začetku, zelo hiter. Potem se je pa dogajalo, ti hotelirji so zelo odprte osebe, so prijatelji, se obiskujejo, pogovarjajo, tako da v bistvu je šlo od ust do ust. Tako da dejansko tudi danes mi samo odgovarjamo na povpraševanja, tako posel delamo. Najboljši marketing od ust do ust, ne? Ja. Kaj pa potem v Sloveniji, v bistvu se je kakšen hotel pa tudi odzval, ker se je recimo brand že nekako zgradil? Ja, v Sloveniji se je v bistvu ustanovil precej novih hotelov. Se ta scena hotelska se je spremenila. Saj vemo, včasih smo imeli te neke take večje verige pa to. Zdaj so pa taki mali butični in teh, mislim, da v Sloveniji imamo zdaj 15-17 hotelov, s katerimi odlično sodelujemo. Veš, kaj me zanima, mogoče takrat tisti moment, ko si poslala zdaj, ti si tliš od ideje, ful imaš zagona, si misliš, da to bo to zdaj, ne? Pošlješ vsem hotelom v Sloveniji, ker pač itak, ne, smo v Sloveniji in to verjetno od vsega, ki ustanavlja neko idejo, verjetno prvi stik, oziroma prva ideja, da bo pač v Sloveniji posloval. Ja. In ne dobiš nobenega odziva. Ja. V tistem trenutku, kaj je bilo moč ključno, da nisi
bi rekla, ne, zdaj pa trg se ni odzval, mogoče pa ni dobra ideja, da si šla pa si poskusila še v tujini. No. Ja, tle je pač zaslužen spet moj Matej. On me dostikrat tako, on je rekel, pa zakaj ne pošlješ pač v tujino? Meni se je zdelo, mislim, pa saj noben ne bo, a ne. Pol pa sem. Ok. Zdaj pa na neki točki je verjetno bilo potrebno okrepiti ekipo, ker smo pa že v neki hotelu smo nabrali, ne? Pa me zanima, če bi tukaj podala kaj več oziroma malo več povedala, se pravi, kako, ne vem, se širi potem ekipa z vidika širjenja poslovanja. Kaj je bilo nekako pomembno, ko si izbirala nekako to zgodbo, ne? Ker pač mi iščemo, vsako podjetje išče nek fit, ne? Nekih bodočih zaposlenih, pa da pač to zgodbo potem živijo in naprej gradijo. No? Ja, mi smo imeli že takrat, ko sem bila jaz teoretično one man band, zunanjo ekipo, ki so bili pač kreativci, a ne. Copywriter, dizajnerki dve, zato ker v bistvu smo v tem res močni. Pa zunanji dve šivilji, ampak v neki točki pač ugotoviš, da to ne gre več, a ne, da si to prerastel, število škatelj je preraslo, ne vem, zmožnost skladiščenja pri teh šiviljah in tako, no, in se spomnim, ko sem rekla, ok, zdaj pa rabimo neki prostor, a ne, in sem raziskovala, kaj dejansko v Ljubljani obstaja, zato ker želela sem biti pa v Ljubljani zaradi vseh teh kreativcev, ke sem rekla, mi moramo biti to povezani skupaj, a ne, to pač kadri so zelo pomembni. No, in skratka, ko sem na koncu vstopila v plesno dvorano, v bistvu je v enem takem zelo starem objektu, ki je bila nekoč industrijskem, ker je bila noter lito železo livarna. In ko sem, zdaj se pol, kasneje je bila pač, temu so rekli plesna dvorana, visoki stropovi, velika okna, tako 3-krat je bilo večje, kot sem pač iskala, ampak sem rekla, wow, če bi pa to si lahko privoščila, to je to. No, ampak smo se zmenili, smo najeli in noter imamo, v enem prostoru smo vsi povezani, se pravi je proizvodnja, ja, čeprav proizvodnja se zelo tako sliši, ne, pač rokodelstvo recimo, do teh kreativnih del, vse je en prostor, a ne. V bistvu tako malo imamo en tak, naredili smo škatle, positivity box se jim reče, v katerih tudi dobavljamo naše copate, ampak noter tudi skladiščimo surovine in tako, in jih tako kot en Tetris, ke so tako lepe, uporabljamo, da malo stenco naredimo, pregrado. No, in vsi smo skupaj, to make a long story short, mala ekipa, povezani, te naše šivilje, a ne, jaz sem razmišljala, če še to dodam, malo podaljšam zgodbo, manufakture izumirajo, a ne. Dejansko, to skozi poslušam, in jaz si ne želim, da bi naša manufaktura izumrla, in pol sem razmišljala, kaj narediti. Saj ta hotelir ima zelo rad, da je to neki rokodelec naredil, da je z ljubeznijo naredil, da naredi vsak copat tako, kot z mislijo, da to res pač en gost nosi, ne da ti je vseeno, saj si jih naredil 10.000 parov, saj vseeno en bo pa pač malo zafušen. No, in skratka, kako sploh dobiti kadre dobre, a ne, in sem rekla, kaj če bi mi naredili en tak spet evropski center za mlade kreativce, ki so res dobro izobraženi, tudi na področju rokodelstva, ampak imajo tudi druga znanja, a ne, tako da v bistvu zdaj vsaka, zdajle so, govorim punce, a ne, včasih je tudi kakšen fant, so ali diplomirani ali imajo celo magisterij, malo šivajo, ampak opravljajo tudi druga visoka intelektualna dela, tako da sem naredila en tak miks, ne, poizkus, da bo to res v bistvu manufaktura, ki ne bo izumrla. Ja, sliši se dobro, očitno deluje tudi, čeprav recimo v nekem manjšem kaosu, Ja. kreativni kaos, ne, deluje uspešno. Ja.
Pa bi mogoče tukaj, ko si rekla, da so iz različnih področij oziroma imajo različne veščine, koliko se ti pa zdi pomembno, da mi skozi bildanje oziroma skozi grajenje sebe kot osebe pa nekih znanj probamo zgraditi čim več različnih področij. Se pravi, da smo različne veščine razvijamo, da nismo zdaj samo straight v eno smer osredotočeni. Ja, to je pa zelo dobro vprašanje. Ne vem, če imam tako dober odgovor na to. Mislim, eno je, ker sem se jaz z leti naučila, zelo težko počneš samo tisto, kar ti res najbolj paše, a ne. In tudi mislim, da je prav z vidika grajenja osebnosti, da tudi delaš tisto, kar ti malo manj paše. V mojem primeru je to, da se ukvarjam s številkami, ne samo s kreativo, ker je to pač ključno za posel, a ne. In saj zdaj na neki način že uživam v tem, ampak ja. In se pravi, dejansko saj je prav, da veš, kaj so tvoje moči, ampak da delaš tudi stvari, ki ti malo manj pašejo, ker pol si tudi malo bolj realen, a ne. Tudi bolj recimo opazujem, ko imamo te razne subvencije, pomoči, dokler ti dejansko nisi sam od sebe odvisen, od svojega učinka, pol ko si sam od sebe odvisen, marsikaj tudi narediš za to, da boš uspešen, takrat zrasteš kot oseba. Takrat dobiš neka znanja along the way, ki so potrebna, da si uspešen. Ni bil tako slab odgovor. Hvala. Pa mogoče, zdaj nekako sva skozi govorila skozi grajenje, pa uspešno grajenje, se pravi širjenje. Zdaj pa sestavni del podjetništva, podjetniške poti so tudi neuspehi, neki faili, ali tako na osebnem kot, ne vem, potem podjetniškem področju. Pa mogoče tukaj zanima, če bi izpostavila kakšen tak neuspeh, ko si mogoče malo podvomila vase, ampak te potem spet nekaj naučil, pa ste mogoče malo zapivotirali kam drugam. Ja, seveda, ne, ker tako navzven skozi, tudi zdajle, ko sva govorila, izgleda, kako se ti rdeča preproga rola, a ne. To je daleč od tega, seveda, a ne. Vedno pridejo težki trenutki in takrat, ko si ti v tisti situaciji, misliš, vsaj jaz imam tisto, konec sveta, ali ni naročil, a ne, na začetku dovolj, ali pa, ne vem, kar naenkrat šivilja je operirana in ne more delati in ti imaš naročila, ne moreš izvesti. Mislim, zdaj se sliši zelo majčkeno to, ali pa recimo eno je bila pač korona, ampak za hotelirstvo recimo so bila leta 2023, leto 2023 je bilo precej prelomno leto. In tudi mi smo precej med našo bazo hotelirjev, zdajle recimo jih imamo 80 tam nekje rednih naročnikov, partnerskih hotelov. Tudi mi smo prispevali k spremembi proaktivno, a ne, ker smo jim govorili, mi enkrat na leto izdamo Positivity pa Trend Report, se pravi, jih usmerjamo, kam gre trg in trendi, in smo govorili, ta trajnost gre zdaj toliko naprej, da recimo vi ne rabite nujno imeti copat v sobi. Zato ker pol je dosti šans, da bo gost jih uporabil, tudi če jih zares ne rabi. Tudi če ima svoje Birkenstock s sabo, ampak bo mogoče pa vseeno, a ne, ke so tam. Se pravi, lahko zmanjšate naročila. Naši copati so pač proti tistim single use dražji, ampak lahko pa racionalno z njimi ravnate. Načini, kako lahko racionalno ravnate, so pa takšni in takšni. In tako, in oni so to vsi zagrabili. In kaj se je zgodilo? Mi smo manj prodali, logično, a ne, z vedenjem, da se kregamo s kruhom, bi klasičen ekonomist rekel, pa ne boš to rekla zdaj, a ne, naj manj jih porabijo. Tako da recimo obstajajo potem ti težji trenutki, ko manj prodaš ali pa pride do težav, ampak kar sem se jaz naučila je, da še vedno se je zgodilo, da nas so te težave pripeljale do vrat, ki če se jih odprl, se je nova zgodba uspešna začela. Se pravi,
si stopil eno štengo višji. Vedno se je to zgodilo. Mogoče, ne vem, je bilo treba pravilno odreagirati na situacijo, ki ti je nekaj govorila, se ti nekaj govori, glasno ti govori, samo slišati moraš in se pravilno odločiti, kako iti naprej. Se pravi, jaz mislim, da uspešen podjetnik je tisti, ki se pobere potem, ko vstane. Pademo itak vsi na kolena. Ja, lepo si to, lepo misel, oziroma način. Kako pa mi vemo oziroma prepoznamo, da slišimo, ne? Zdaj, ker nekdo lahko se mu ful nekih vrat odpira, ne? Po v bistvu še vedno tisto svojo naprej Ja. drži. Ja, zelo dobro vprašanje, zato ker kot podjetnik moraš biti tudi trmast in včasih moraš vztrajati, včasih pa spremeniti smer. Zdaj, kdaj pa se odločiti ali to, a ne? In jaz bi rekla tako, kot je Douglas Adams v Štoparskem vodniku po galaksiji rekel, če torbico pozabiš v lokalu, pa ful se ti naprej mudi. Zdaj pa včasih se odločiš, da greš vse nazaj po torbico, včasih se pa odločiš, da boš šel naprej, a ne. Zdaj, kdaj, kaj, pa ni pravil. Ni pravil. Bi lahko rekla, da nekako po občutku oziroma po... Kar se ti zdi moč najbolj pravilno v tistem danem momentu? Ja, recimo spet moja osebna zgodba je, eno je ta feeling, ampak ta moj feeling včasih zamegli moja strast, a ne. Sama sebi sem lahko svoj sovražnik, ker sem toliko strastna in hočem iti v eno smer in mentorji so zelo pomembni. Jaz mislim, da mi ne bi bili, kjer smo, če ne bi imeli res dobrih mentorjev. Okej, super iztočnica. Kakšnega mentorja oziroma kdaj pa si začela, ne, s tem razmišljanjem oziroma kdaj je bil tvoj prvi mentor? Še imaš danes mentorja? Kako v bistvu se obdati mogoče z pravimi ljudmi, ki so lahko tudi mentorji, mogoče ne kot za po profesiji oziroma pač, da je to njihov oziroma nek full time job, ampak pač mogoče tudi kot neki sodelavci ali pa ljudje, ki so pač okrog nas. Ja, ker eni mentorji so ti, ki jih plačaš, recimo, no to je. tako. Eni so pa pač ti tvoji ljudje, ki te obkrožajo, ki si ti se nekako odločil, da so tvoja javnost, tvoja družba, a ne. In zdaj pri teh, ki jih ne plačaš, ki so tvoja družba ali pa sodelavci, ki jih tudi seveda plačaš, ali pa recimo bi jaz izpostavila, imeli smo, ne vem, 2 fenomenalni oblikovalki, to so zelo tako izobraženi ljudje ali pa agencije, ki se ogromno od njih naučiš. Ali pa moj partner ali pa moj oče, ki se vsak dan slišiva pa pogovarjava, on tudi kar živi to, a ne, in je super, mislim, fenomenalne nasvete ima. Tako da to gre skozi pogovore, ja. Te drugi, ki jih pa ti najameš, se pa spet odločaš in tukaj je pa bil vedno Igor Medžugorec, a ne, in tukaj je pa druga vrsta, ko si ti odnosa. Ko pa ti zavestno rečeš, a bi ti bil moj mentor, a ne, ker drugo je te pogovori, še veš, ne, v bistvu, da se učiš. Zdaj, ko za nazaj gledam, koliko sem se od nekih oseb naučila. Ko pa ti enega plačaš, se ti postaviš, da ti svetuje, se postaviš v vlogo učenca, a ne. Ti rečeš na neki način, jaz o tem ne vem dovolj, a mi ti lahko naučiš. In kar ta oseba reče, dejansko, to sem tudi neko iz Harvard Business Reviewja en članek brala, kar ti rečejo, takrat se tebi zdi zelo pametno, a ne, ker si že v tej vlogi tudi, a ne, jaz manj vem in zdaj tako da prvič je zelo fajn ta pravo osebo izbrati. Drugič pa, recimo meni je to zelo koristilo, da je to mojo strast ukrotilo, ker sem se takrat dala v vlogo učenca in sem velikokrat upoštevala te nasvete. Je pa pol seveda tudi ena mala past, a ne, ker dejansko si pa ti ta, ki je v praksi, ti ta, ki bo pol na koncu end of the day mogel preživeti.
pa ta oseba mogoče nima vseh podatkov, saj ne živi 24 ur na dan v tej situaciji, a ne. Je pa tudi pol, ko rečeš hvala lepa, adijo, pa ko prideš domov, da malo z neko kritično distanco pogledaš, ker si le ti ta, ki vodi to ladjo, ne. Tako da, ja. Ja, tukaj se po mojem kar dobro izpostavlja, se pravi, da smo nekako na neki točki dober poslušalec, oziroma da črpamo neko znanje, potem pa predvsem dober kritik, da znamo to aplicirati na neko našo situacijo, ne. Ja, Ker mogoče res ni čist vse, kar je v bistvu se zdi primerno iz nekega drugega zornega kota, pa res aplikativno potem, ja, da bi preveč recimo zavrl to strast, ki jo imamo ja. do nekega izdelka. Super, pa mogoče si pa že kaj v študentskih letih imel kakšnega mentorja? Si že takrat postopala? Ja, ja. Kot študentka sem najprej delala v studiu marketing, ki je bila takrat precej velika, če ne največja marketinška agencija, ampak dosti hitro sem šla pol v Pristop. No, in tam sem resno delala, ker tam precej bila, mogoče celo malo več kot na faksu nekaj časa. In tam sem imela, ja, Aleš Raspet, ki še zdaj tam vodi, je v vodilni ekipi, ja. Takrat smo že delali, recimo Mobitel je bil takrat naročnik, ki so me dali, da skrbim za njega, predvsem na področju digitalnih komunikacij, ker sem diplomirala iz digitalnega komuniciranja. No, tako da ja, ogromno, no. Tako da v bistvu v študentskih letih dejansko v studiu marketing so bile osebe, ki so me ogromno naučile, ko študent sploh takrat črpaš. In na Pristopu ogromno, ali pa Franci Zavrl tudi, ja. Da se spomnim. Kaj bi mogoče bilo tisto, kar bi želela recimo, da poslušalci najinega pogovora iz te tvoje zgodbe, ki smo zdaj tako orisali, se pravi od začetka do kreacije idej, potem pomena mentorstva. Kaj ti se res pomembno, da nekako si zapomne ali pa odnesejo? Kaj bi ti izpostavila? Mislim, saj vsak je fajn, da je avtentičen, a ne, da razmišlja, v čem se najde. Mogoče se najde, jaz recimo sem se zelo trudila, da ne bi načina poslovanja, ki ga Kaita ne uporablja, da ne bi očrnila, ker vsaka stvar ima svoje pluse pa minuse, a ne. Nekoga nekaj vleče, nekoga nekaj, fino je ugotoviti, kje iz tebe izhaja ta strast, kaj te zanima, a ne. Kaj ti lahko svetu daš, kje si ti lahko najboljši. Najdeš, jaz bi seveda spet zagovarjam, da zožiš, a ne. Recimo, ne vem, za nas, za Kaito sem si izračunala, je 50.000 hotelov v tej res ozki niši, to je ogromno, to v lifetimu jih ne bi mogli toliko poservisirati, se pravi, da si najdeš to nišo. Pa mogoče tretja stvar je ta, da razmišljaš tako iz nič, ne to, kaj že obstaja, a ne. Ne vem, copat je že copat, če pogledamo fizičen produkt, kako smo mi razvili, ponavadi je copat narejen tako, da ima podplat, pa zgornji del, pa še vmes neko peno, da je bolj mehek, pa je pa še obšita to, in tako da to je zelo netrajnosten copat, ki ima toliko elementov, potratno z vidika materiala, dela, reciklirati skoraj ne moreš, ne. Mi smo pa razmišljali, kako bi naredili copat, da rešimo te probleme, in smo ga naredili z enega kosa in tako naprej, in kroj je malo drugačen, ampak je zato poseben. In tako, a ne, da vse razmišljaš, rabim na ta način komunicirati kot vsi, a ne. Tako, ne zato, da si drugačen per se, ampak zato, ker pač spet razmišljaš o potrebi trga. Kaj pa recimo, če ne vem, v čem sem že dober, ker se še vedno iščem, oziroma si mislim, da sem v več stvareh dober, ne, ko sem prej rekla, da moraš več stvari probati, in mogoče še ne veš točno, kaj bi bila pa tista nekako ozka oziroma tista res peak performance najboljša. Ja. Imaš mogoče kak nasvet tukaj, kako bi recimo,
nekako raziskal oziroma vedel, kako izbrati tisto, ki si mislim, da je najboljša. Ja, recimo, kako rešiti to je problem, to pogosto slišim. Saj to jaz tudi, recimo že, ko sem naš faks naredila, na začetku ideje nisem imela, kaj bi počela v lifeu. Mogoče je nek tak trik bi bil ta, da rečeš, okej, pol nimam odgovorov glede sebe, ampak pa poglejmo kupca. A meni dogaja kakšen tip ljudi ali pa kakšen tip kupcev, pa njega definiraš, pa se v njega poglobiš in v njegov problem, a ne. Se pravi, jaz mislim, da ti si težko uspešen, če nimaš resnega fokusa in če ti ne definiraš, kateri problem boš reševal, tudi na kakšen način, kaj so tvoje vrednote, a ne. Ker če so tvoje vrednote trajnost, pa da ne delaš nekih strašnih kompromisov v odnosu do ljudi, do dobaviteljev, do narave in okolja, pol boš drugačne odločitve sprejemal. Se pravi, nekaj, da si tule odgovoriš, kaj želiš, tudi katero energijo boš imel, boš, če to zapakiram, kakšen tip osebe, kakšen karakter bo imela tvoja storitev, a boš, ne vem, eleganten, a boš mladosten ali kaj, ne, to tudi spet vpliva na se pravi, na ene par takih vprašanj si odgovoriš, se fokusiraš na to in pol lahko mogoče kakšna ideja pride, ampak če ne začneš ti svojim možganom govoriti, želim odgovor, pol pač odgovor ne pride. Če jim pa večkrat rečeš, želim odgovor, pol sem pa prepričana, da ta odgovor pride. Mislim, prepričana, verjamem v to, da pride odgovor. Se pravi, aktivno iskanje oziroma proaktivnost in pa ne čakati, da nekaj pade z neba. Ja. Alenka, najlepša ti hvala, ker si vzela čas. Na tej točki zaključujemo najin pogovor, tako da meni je bilo ful super. Upam, da tebi tudi. Enako. Hvala, Filip. Na tej točki vas pa seveda tudi vabim, da se včlanite v Alumni EF in ponovno postanete del skupnosti Ekonomske fakultete in s tem seveda prisluhnete tudi prihajajočim uspešnim Alumni Connect zgodbam.